To aplikacijo je naredila skupina mladih fantov iz Life Sala, iz Maribora, pri katerih sem nekega dne delal tako kot pri mnogih drugih. To so naredili na lastni iniciativi. Naredili so zelo domiselno in naredili so kot nekaj, kar je v takih stvarih, kot je politična kampanja, blazne uporabne vrednosti.